Lepo pozdravljeni v novembrski kulturni oddaji. Likovniki od vsepovsod v točno odmerjenem času ustvarjajo dela, ki jih strokovna žirija oceni in nagradi. To je osnovni koncept prireditve Extempora. Iz latinščine extempore, iz časa v času. Leta 1985 prvič, potem s premori še trikrat, od leta 1999 pa prav vsako leto. Skratka, letos že 19. so se likovni ustvarjalci odzvali povabilu likovne sekcije KUD-a Oton Župančič Cora, da v določenem času ustvarjajo na določeno temo. Letos na temo Ohranimo kulturno dediščino in svoje izdelke je predstavilo 32 likovnikov. Pa vendar je bila to izhodišče dovolj ohlapno, da je lahko vsak posameznik znotraj tega vsebinskega okvira našel povsem samo svoje motive. In tako je ta današnja razstava, čeprav postavljena na skupni imenovalec, zelo, zelo raznolika. Tej vsebinski oziroma motivni raznolikosti se pridružujejo potem tudi različni likovno-formalni pristopi, različni stili, načini interpretacije in to je to, a ne? Skratka, ena taka zelo raznolika paleta razstavljenih del. Strokovno komisijo poleg Šajnove sta bila v njej še vodja likovne sekcije Barbara Bališ-Markovič in predsednik društva Franc Plešec. Je letos najbolj prepričal stari znanec, večkrat že nagrajeni, nikoli pa še zmagovalec Sorškega Extempora, akademski slikar Peter Gaber, svojo zanimivo upodobitvijo stare kleklerice, kot da se iz abstrakcije vrača nazaj. Vračanje nazaj k tistemu, bi rekla, večnemu, kajti klasično slikarstvo nedvomno, ne glede na razburkano morje slogov, ki jih imamo skozi umetnostno zgodovino, ki navsezadnje tudi današnji čas prinaša različne trende, ostaja to klasično, realistično slikarstvo neka stalnica. Tudi ta realizem, ta beseda je nekako preveč skopa, suhoparna in znotraj teh smeri nedvomno so lahko različne variacije, kar je dokazal tudi prvonagrajeni avtor. Ta slika na eni strani predstavlja klasično figuro, klasično figuralno podobotvorje, na drugi strani pa je polna vznemirljivega razkrivanja barvne žlahtnosti in povsem študijskega raziskovanja svetlobe, ki vstopa v izbran interjer. Peter Gaber že sicer pravi, da mu Sorški Extempore običajno daje izziv za eksperimentiranje. Najprej sem se mogel odločiti za motiv. To mi je vzelo čisto ogromen časa, ko v bistvu nisem vedel, na kaj bi se osredotočil. In sem pol spraševal sorodnike pa prijatelje, kaj je zanje kulturna dediščina, pa sem pa nekako prišel do kleklarice, ki mi je zanimiva zaradi, že tako motiv, ko sem se odločil, da bo stara kleklarica, ker mi je pač ljudi fajn slikati, pa malo sem že videl, da se bom lahko malo s to svetlobo igral, pa z raznimi te efekti, pa ne vem, zanimivo mi samo je to kleklanje, kakor pač likovno izpade. Potem sem pa pač skozi skice, pa skozi sam postopek izdelal sliko. In je tako, lahko rečem, da sem porabil dvakrat toliko časa, kakor sem mislil, da ga bom. Ja, v bistvu jaz za Extempore zelo rad kaj novega probam, ali pa kaj novega starega. Tako da tukaj sem v bistvu šel čisto po nekem zelo tako pristopu, kaj mi trenutno bolj paše, pa predvsem se probam podrediti motivu. Se pravi, če imam občutek, da motiv zahteva od mene določeno tehniko, pa če mi je kakor toliko blizu, jo pač probam izvesti. In tukaj se mi je zdelo, da če hočem to osamljenost, pa to igro svetlobe prikazati, bom najboljše to naredil na mogoče mal impresionističen način, samo da je pač barvna skala veliko bolj ubita, kakor na impresionističnih slikah.
Drugo nagrado je za akvarel Petelinji zajtrk prejela Marija Strnad, tretjo pa za kombinacijo akrila in kolažnih aplikacij Pavla Peranovič. S pomočjo sponzorjev in donatorjev je društvo podelilo tudi 5 odkupnih nagrad in podelilo 4 posebna priznanja. Med slednjimi sta bila tudi 2 Medvoščana, ki jo je Šajnova posebej izpostavila. Priznanje in odkupno nagrado je za upodobitev harmonikarja prejela Tamara Špitaler-Škorič, ki se s slikarstvom ljubiteljsko ukvarja s premori zadnjih 13 let. Med drugim sta jo pri uresničevanju tega prvinskega poslanstva, kot pravi sama, usmerjala tudi Peter Gaber in Renata Grmovšek. Predvsem sem razmišljala o tem, kaj bi sodilo v razpisano temo in predvsem me že dalj časa zanimajo motivi, ki so vezani na glasbo in sigurno je harmonikaš ravno tako tradicija slovenska. Zadnje čase, tako sem zbrala motiv, zadnje čase se poskušam tudi v smeri ene vrste kubizma in sem si zato to tehniko izbrala. Harmonikar predstavlja neko novo avtorsko interpretacijo tako imenovanega kubističnega sloga. Zanimivo razkrajanje figure in ponovno sestavljanje te enovite forme. Pri tem nedvomno odločilno vlogo oziroma pomembno vlogo odigra tudi izjemno harmonično ubran kolorit. Tudi tukaj gre za občuteno razpiranje tonskih gradacij in iskanje nijans izpeljank iz danega barvnega imenovalca. Odkupno nagrado in priznanje pa je prejel tudi Jože Sušnik za delo z naslovom Bilo je nekoč. Kot pravi, je imel željo od nekdaj, resneje pa je z likovnim ustvarjanjem začel po upokojitvi na tečaju, ki je drugje kot v Zbiljah. Tehniko sem se naučil v tečaju, prej nisem ne vedel za akrilo ali nič. To sem se tam naučil. Motiv je pa čisto iz domače kuhne in sem ga imel že v glav. Dolg časa sem ga že imel skiciranega, samo nisem imel trenutka, da bi to naredil. Zdaj je pa ta prilika bila in sem rekel, tole bom naredil. Ker je pač malo časa narediš, in to mi je ratalo. Priznanje pa še odkupna nagrada. Vaš komentar je bil zelo jasen. Ja, to presenečen sem, Že ko sem sliko dal, je gospa Barbara rekla, ta slika pa zna jeti. Sem rekel, pa ja ne bo šla. Ampak rekli pa ste, odkupna nagrada bo šla kam? Ja, odkupna nagrada gre v naslednji tečaj, ki se v ponedeljek začne. Bilo je nekoč je tudi slika, ki ostaja danes in verjamem, da tudi za prihodnost. Motiv kot nostalgija na minule čase, kot nekakšen spomin, oživljen na likovno minuciozen, dosleden, realističen način, z občutkom za detajl in hkrati za celoto, skratka nekakšen ljubek pogled v en tak interjer poln domačnosti. In katero izmed slik bi imel na steni svojega doma predsednik društva, ki običajno poskrbi za temo extempora? Ja, Petelinji zajtrk, to bi tudi pasalo na moj duriš. Jaz tudi sam sem z tega foha, da smo imeli kurje doma, pa peteline, zdaj jih nimamo, zato je tudi res kulturna dediščina. V Soro se vračamo v nadaljevanju. Še ostajamo na področju vizualne komunikacije. Medvoška knjižnica je bila v mesecu oktobru ponovno privlačno razstavišče za fotografije. V začetku meseca se je na prvi samostojni razstavi predstavila Irena Krasnik, članica fotografske sekcije Kuda Fofite. Do pred kratkim pa so bile na ogled tudi fotografije društva Škloc, društva z najkrajšo tradicijo, 1 leto proslavljajo. Medvoški fotografski klub Škloc je letos praznoval prvo obletnico obstoja, ki so jo obeležili z razstavo fotografij v knjižnici Medvode. Na ogled so razstavili fotografije 16 članov kluba, ki so se predstavili z različnimi fotografskimi tehnikami.
Fotoklub Šklot sicer združuje tako amaterje kot strokovnjake z področja fotografije. Svojim članom pomaga, da si pridobijo znanje z vseh področji fotografskih tehnik in jih vzpodbuja, da razvijajo avtorsko fotografijo in lastno kreativnost. To je prva naša fotorazstava našega fotokluba, ker obeležujemo prvo obletnico nastanka kluba Fotoklub Šklot Medvode in smo naredili eno razstavo, ki pokrivamo več zvrsti fotografije. Ne? Se pravi, imamo 16 razstavljavcev, vsak je dal noter 2 fotki, s tem, da je vsak pokazal tisti njegov pogled, kaj se on predstavlja na fotografiji. V klubu je sicer 22 članov različnih starosti, od tega jih je tokrat razstavljalo 16. Člani se razlikujejo po stilu fotografiranja, seveda pa so razlike tudi v znanju in izkušnjah na področju digitalne fotografije. Dobivajo se enkrat mesečno, redno pa organizirajo različne razstave, predavanja in delavnice. Od teh 22 članov lahko rečem, da nas je 6 je ženskih, pa 16 moških. Kar se pa prakse tiče, pa lahko rečem, da jih je 3/4 jih je takih, ki so dali že neke tečaje fotografije skozi, imajo že neko kilometrino v fotografiji, tako da njim ni problem narediti neko zvrst fotografije, ki se mi zmenimo, pa rečemo zdaj pa tole, njim ni problem. Te, ki pa se noter prihajajo, pa rabijo neko osnovo in potem nas starejše ali pa tiste, ki so malo bolj izkušeni te stvari, sprašujejo, da še oni potem tako stvar naredijo. Trenutno imamo v planu fotografijo slovenskega podzemlja. Ne? To so za Škocjanske jame. 3 tedne nazaj smo dali vlogo noter na ministrstvo, ker to jame se ne more slikati brez dovoljenja ministrstva. In čakamo zdaj 3 tedne, že čakamo na odgovor, tako da računali smo že zdaj, da bi bilo, ampak ni še odgovora, še ni bilo, tako da čakamo v enem tednu 14 dnev. Drugače imamo pa delavnice, imamo pa kakor se menimo. Zadnje smo imeli delavnico fotografija z fleši v studiu, ne? Tako da vedno se kaj dogaja. Orglice ali ustna harmonika so aerobno glasbilo s prostimi kovinskimi peresi in spadajo med pihala. Njihov glavni del so kovinska peresa, ki so vpeta na eni strani in prosta na drugi. Nameščena so v majhne žlobove, skozi katere pri pihanju in vdihavanju pihamo zrak. Pri tem peresa zavibrirajo in zazvenijo. Vladimir Hrovat je orglice vključil v zvočni prostor naše občine. Ansambel Sorarmonika je z godalnim kvartetom nastopil na svetovnem festivalu ustnih harmonik, ki je potekal 30. oktobra do 3. novembra v nemškem mestu Trossingen. Člani Sorarmonike pravijo, da so bili deležni pozitivnih odzivov strani publike, strokovne žirije in sotekmovalcev. Prejeli so tudi 2 certifikata o odličnosti, kar je velika čast glede na to, da so na festivalu nastopili orgličari z vsega sveta. Največ je bilo azijskih izvajalcev, ki so znani po svoji natančnosti in hitrem igranju ustnih harmonik. Nastop Sorarmonike je na festivalu veljal za nekaj posebnega, ravno zaradi umirjenega in natančnega igranja 9 orgličarjev. To je vsekakor za vsakogar in za nas posebej ena dragocena izkušnja, ker smo spoznali marsikaj, doživeli, pa tudi videli, kako to izgleda, da smo bili pravzaprav mi egzoti, kajti prevladovali so sami Azijci. V solističnih kategorijah je bilo res nekaj ljudi od vse povsod, iz Amerike, iz Argentine, nekaj Evropejcev, ampak ko je šlo pa za skupine, smo pa tako rekoč reševali ugled Evrope, ker jih praktično ni bilo. Bili smo edino mi, pa ena dekliška nemška skupina, druge, ki je bila prijavljena, nisem uspel slišati, ne vem, ali je sploh nastopila ali ne, ker niso ravno vsi nastopali, ki so bili prijavljeni. In pravno od enih Južnokorejcev smo bili opaženi in za njih smo bili, so rekli, torej njihov vodja je rekel, vi ste bili najboljši, ker ste igrali umirjeno, uglajeno, organizirano, vse je bilo lepo in zato ste za nas najboljši. Ansambel v prihodnje načrtuje veliko nastopov po Sloveniji in tujini.
Nastop solarmonike z godalnim kvartetom na svetovnem festivalu je vsekakor velikega pomena, saj so na festivalu edini zastopali Slovenijo in Medvode. Kulturno-umetniško društvo Jarem je vsekakor nadvse zadovoljno, srečno, da imamo take glasbenike, take umetnike. Poglejte, širijo tudi duh Jakoba Aljaža, on je bil glasbenik, verjetno se mu še sanjalo ni, da bo prav iz njegove hiše šlo na pot na svetovni festival skupina glasbenikov, ki so se dobro odrezali, lepo zastopali ne le kulturno-umetniško društvo Jarem, ampak Pirniče, Medvode in celo Slovenijo, pravzaprav celo Evropo na svetovnem festivalu. To mislim, da je lahko ponos vsem Medvoščanom. Letos je bila izjemoma osrednja prireditev oktobrskih Jenkovih dnevov pod okriljem društva Simona Jenka Šmonca iz Mavčič, preden je bil razglašen dobitnik letošnje Jenkove nagrade, ki jo vsako leto podeli Društvo slovenskih pisateljev. Lani je Jenkovo nagrado za zbirko Skozi okn streljam kurente prejel Janez Ramoveš in se tudi predstavil na Jenkovih dnevih. Tokrat pa sta svojo poezijo prebirala dva nominiranca. Zapel pa je tudi Sorški oktet Lipa in to z izborom v glasbene poezije Simona Jenka. Na strmo višavo, na goro jaz grem, ogledal daljavo proti južnim stranim. Jenkovih pesmi je kar veliko, v oktetu Lipa mislim, da jih imamo nekaj 5-6. O večerni uri, ta je mislim, da kar zanimiva in tudi glasbeno kar zahtevna. Ostale, ki pa smo jih prepevali, pa so tudi iz, bi rekel, že kar iz bogate zakladnice Jenkovih pesmi, ki so uglasbene. Uglasbenih je namreč kar več kot 80 besedil njegovih. Zbranim najprej na Podrečju in kasneje v Mavčičah je nekaj pesmi iz svoje zbirke Trpljenje mlade Hane predstavila nominiranka za Jenkovo nagrado Katja Gorečan. V pesmi govori o vsakdanjih stvarih, pa vendarle, kot je v obrazložitvi zapisala komisija, ne gre za vsakdanjo poezijo, saj pesnica vsakdanjost najprej razgali z neposrednostjo svoje beseditve, predvsem pa z domiselno interakcijo med različnimi ravnmi. Kar se tiče naše poezije, bi Hana najraje zakričala. Kar ljubiš, se ti v naši deželi zagnusi. Hana ne bo nikoli povedala, kar si misli, ker potem je njena pesniška pot končana. Hana si misli, ampak ne bo priznala. Hana hoče brati svoje pesmi. Hana hoče izdati kakšno knjigo, ampak Hani ne bo nikoli uspelo, ker Hana ni tipičen primer pesnice. Vsako leto izdajo pesniško zbirko. Vsako leto imajo na tisoče nastopov, na katerih modrujejo in klinijo ljubezen. Vsako leto dobijo isti nagrado ali morda vmes mine kakšno leto. Vse povsod vidi iste obraze, ki dajo vedeti, kaj pa ti, ženska, otrok, delaš, tukaj nisi dobrodošla. To smo samo mi vrh Parnasa, ki traja in dokler ne umremo, ti nimaš za burek. Kot so zapisali pri Društvu slovenskih pisateljev, je poezija v pesniški zbirki nominiranca za Jenkovo nagrado Esada Babačiča prihodi odhodi, socialno angažirana, vendar ne za ta trenutek zgolj modna novodobna protestna lirika. Dokler si bil prijazen z njimi, so ti to dovolili. Ko pa jim prvič nisi ustregel, so ti dejali, da si lahko hvaležen, ker so ti dovolili biti dober, preveč dober. Vse dolgove do prvega, vse obveznosti do sebe in sveta, ker ti nikdar ne zamudiš, pa čeprav veš, da vse zamuja, tudi smrt zamuja in ta mir, ta prekleti mir zamuja. Z neba padajo rože, težke, bele rože namesto dežja. Nominiranci za Jenkovo nagrado za najboljšo pesniško zbirko zadnjih 2 let so letos bili še Andrej Brvar z zbirko Material, Vlado Žabot s slovensko mitologijo v heksametru v zbirki Sveta poroka in Kristina Hočevar z zbirko Na zobeh aluminij na ustnicah kreda. In prav slednja je postala letošnja Jenkova nagrajenka. Jaz nisem vseh del prebiral teh nominirancev, pa glede na to, da je
sta vmes tudi dve ženski, se mi zdi, da je prav, da je šlo tudi na žensko stran. Pa tema je bila kar zanimiva. Kristina Hočevar je dobila to nagrado in seveda različni komentarji so se slišali tudi po Sloveniji in predvsem pa v krogu pesnikov, vendar pa vedno je tako, vsi ne morejo dobiti. Vam osebno Jenko pomeni kaj oziroma kako ga vi doživljate? Z Jenkom se srečujem zdaj že kar nekaj let, na več načinov, predvsem pa po njegovi pesniški in umetniški strani. Zdi se mi, da je razumljiv in še vedno aktualen. Bi takole na izust znali kakšno njegovo, vse kakšno kitico? Ja, zanimivo je ta o Sorškem polju, ki me zmeraj bolj pretresa v zadnjem času, ker se glasi takole. Pozdravljeno bodi Sorško polje, kjer moji očaki v grobih leže, kjer zibo je moja stala nekdaj, kjer rojstna stoji mi hiša še zdaj. Zakaj me to pretrese? Ker rojstne hiše ni več. Podrli so jo. Po uspešnih odrskih uprizoritvah, kot so Vaje za tesnobo Vinka Möderndorferja in po Shakespearovem Viharju, se je društvo Fofite tokrat podalo na področje komedije, ni jim tuje. Trenutno pripravljajo komedijo v gorenjščini avtorja Simona Goričana z naslovom Anže in Micka. Naša kamera je igralce obiskala na eni izmed vaj. Anže in Micka se glasi naslov komedije avtorja Andreja Goričana, ki jo bodo na odru uprizorili igralci društva Fofite. Gre za komedijo v gorenjskem narečju, ki vsebuje elemente slovenske komediografije in se tako lahko primerja z deli, kot sta Županova Micka in Matiček Seženi. Zanimivo je, da se člani društva po uprizoritvah tragedij preizkušajo tudi v komediji. To je neke vrste izziv, pravzaprav, da se lahko spopadaš s tako različnimi žanri, nalogami, izzivi tudi. Shakespeare je seveda izjemno zahteven v tem gledališko-tehničnem smislu. Medtem ko je pa taka komedija zahtevna na drugem nivoju, seveda preprostejša, zato ker igralci najdejo nekako prej stik z besedo, z jezikom, lažje jim je kar poistovetiti se s figurami, ki so pač del sveta, v katerem vsi živimo. Je pa po drugi strani treba biti seveda pravilno umirjen, imeti pravo mero pri tem, kar počneš, jasno izrisati zgodbo, obvladati situacijo, da je ni preveč, da ni premalo, skratka so druge pasti pri take vrste študij. Osrednja zgodba govori o ljubezni med Anžetom in Micko in seveda vsemi težavami, ki jih ljubezen prinaša, kar pa ne pomeni, da so ostale vloge manj pomembne. Vsak lik predstavlja svojo zgodbo, ki jo pelje od začetka do konca, zato so si vloge precej enakopravne. Igra tako obeta obilo smeha in zabave. Mi si želimo, da bi občinstvo lahko doživelo veliko sproščene zabave ob tej igri. Delamo zato, da bi se to zgodilo in si seveda zelo želimo, da nam bo uspelo. Komedijo si boste lahko premierno ogledali 30. novembra na odru Kulturnega doma Medvode. Nadaljujemo in zaključujemo pa s folklorno dejavnostjo, igro, ples, petje, glasbo in seveda ohranjanje kulturne dediščine. Konec oktobra so v Sori praznovali 40 let folklore. Ob tej priložnosti je zaplesalo 7 folklornih skupin, torej vse generacije, ob spremljavi godcev, sekcije ustnih harmonik in gostov, redeških tamburašev. Zapele so sorške kresnice, zaplesali pa še gostje iz Bohinja. Skratka, kot je ob tej priložnosti dejala Marija Weber, ki je pred 40 leti pripeljala folklorno dejavnost v Soro, je bil to dan, ki ga je naredil Gospod za veselje in radost. Ja, pa le prid na vas, pa pri meni se oglas. Saj že 40 let se pleše pri nas. Tako so zapisali na vabilo in mi smo se vabilu odzvali. Ljudsko izročilo, pesemsko, glasbeno, plesno se danes praviloma ohranja le še v folklornih skupinah, kakršna je tudi letošnja slavljanka,
je kot popotnico med drugim v zborniku ob 40-letnici folklorne dejavnosti v Sori zapisala njegova urednica Saša Poljak-Istenič. To je, se mi zdi, tisto, kar res odlikuje vas, kot je Sora, in tudi pokaže na to, kaj vse združuje ljudi in kaj vse to stori tudi za širšo skupnost. Tako, mislim, da je to skoraj da kar en res redkih fenomenov v slovenskih prostorih, da je vas tako povezana prek folklorne dejavnosti. No, je res, da v preteklosti niso ravno plesali na odru pa za občinstvo, seveda so plesali za sebe in za svoje veselje. Je pa tudi res, da se danes plesno izročilo ohranja samo še v folklornih skupinah, kjer pa, če nočeš imeti kaosa, seveda moraš upoštevati določena pravila. Je pa seveda tudi tu prostor za ustvarjalnost. Folklorna dejavnost se je v Sori začela v letu 1973, ko je Marija Veber zbrala okoli sebe 10 plesalcev v starosti od 10 do 14 let. Naučili so se splet gorenjskih plesov. Po 5 letih, ko je večina plesalcev že prerasla otroško folklorno skupino, se je na pobudo takratnega predsednika društva, sicer pa njenega moža Valentina Vebra, ustanovila še mladinska folklorna skupina in se naučila belokranjske plese. Prav takrat so namreč praznovali 100-letnico rojstva pesnika Otona Župančiča, po katerem društvo nosi ime. Vebrova je v zborniku ob letošnji obletnici zapisala, da se še danes spominja tistega čarobnega vonja stare skrinje, iz katere je potegnila staro kočjo majko, ki se je ohranila vse do danes. Takrat so bile sanje in trudila sem se, da bi se to uresničilo. S pomočjo svoje družine, s pomočjo svojega moža, ki je tudi zelo pomagal. In veliko smo skupaj spravljali, obleke, razne pripomočke. No. Povejte, kateri plesi so vam osebno najbolj všeč? Všeč so mi gorenjski, pa ta, kako povedala, vse mogoče prikazi. V moji družini jih je plesal 5. Drugač pa od vseh sestričen, od bratov, od sester, so vsi plesali. In če danes so tukaj, lahko pa rečem, to je dan, ki ga je naredil Gospod. Veselimo in radujmo se ga. Na odru se je med drugim prav tako kot pred 40 leti pridružil brat Metod Plešec, ki je prvo folklorno skupino spremljal s harmoniko. Zdaj imam čist novo, par let že, prej samo pa staro harmoniko, ki je že stara skoraj 100 let in tista harmonika jo imam še doma in še zmeraj igra. Kaj vam je bilo danes najbolj všeč na tem odru? Glasba, predvsem glasba, da je inštrumentalna glasba, da se izvaja tako, kot se more. Posebne pozornosti je torej na vseh jubilejnih slovesnostih deležna sedaj že veteranska folklorna skupina. Prvotno zasedbo so sestavljali fantje Vlado Gaber, Franci Veber, Silvo Gaber, Jure Jesenko, Bojan Gaber in dekleta Božena Plešec, Mojca Svolšak, Mojca Gaber, Jana Gaber in Jana Veber. To so njihovi dekliški priimki. Za tokratno priložnost pa se je zbralo 6 parov. Se še mogoče spominjate, kakšno razpoloženje je bilo, ko je folklora prišla v tole vas? Ja, seveda. Jaz sem bila v tistih najstniških letih, 14-15 let, ko je vse razganalo. In plesali smo po parih, družili smo se tukaj, veselili smo se, lepo je bilo, no, moram reči, z veseljem smo hodili tudi takrat. Kdaj vse se veterani še zberete skupaj? Ja, veterani se zberemo ob takih večjih obletnicah, tako da tudi zdaj je bila pobuda, 40 let je minilo in je padla ideja in seveda vsi smo bili za, tako da 6 parov smo nabrali, mislim, da je bilo kar lepo. Ja, zelo sem vesela, da so se vsi tako zbrali, tako z veseljem so prišli,
vse generacije dejansko vidim, da uživajo v tem, ne, da so prišli nazaj zaplesati, se družijo, kot ste videli, otroci so z njimi, vnuki so tukaj naši tudi, tako da super. Kot je Božena Gaber zapisala v zborniku, so bile takrat na začetku največji problem narodne noše. Najprej so si jih izposojali pri različnih folklornih skupinah, sčasoma pa so jih kupili. Že iz tistih časov je tudi navezava z Reteškimi tamburaši in mentorjem Zvonetom Gantarjem. Za tokratno postavitev pa je poskrbela Urška Rožanc. Ja, zaplesali smo splet gorenjskih plesov Mrzulin, potem Kovtrešivat, Kačo, pa zasuč se hitro okola, da jo boš dekleta ujel. Koliko vaje je potrebno po tolikih letih, recimo po 5 letih najbrž? Moram reči, da smo imeli samo 4 vaje in eden izmed nas jim pa sam 3. Ja, zelo sem vesel, da je večer uspel. Upam, da bomo s tako večino folkloristov, folklornikov, če šlo tako naprej, dosegli tudi zlati jubilej. Pred 20 leti je bila v Sori najbolj aktivna folklorna skupina, ki danes nosi ime Poženeni. Tokrat so se predstavili z gorenjskim Štajrišem. Zaplesali v taki sestavi, kot prevladuje ob rojstnodnevnih praznovanjih, silvestrovanjih, počitnikovanjih. Kot je zapisala Polona Kešar, rojena Veber, danes na folklorno dediščino najbrž gledajo drugače kot takrat, ko so bili najbolj dejavni. Zdaj pa so predvsem zgled svojim otrokom, ko jim dokazujejo, kako lahko naša kulturna dediščina združuje ljudi. In še, da je prav, da se kulturna dediščina spreminja in gre v korak s sodobnim časom. Saj bo sodobna ustvarjalnost našim potomcem nekoč kulturna dediščina. Če se pišeš Veber, pa si z ladje doma, potem je skoraj da bogokletno, če nisi folklorist. Ja, jaz sem od folklorije od svojega 9. leta. Najprej sem plesala fanta, se še spomnim, sem imela konjski rep in potem klobuk čez, sestro Ano. In potem dalje, naprej do zdaj v bistvu. Čeprav smo imeli malo pauze, ker smo mamice in očetje, tako da otroci zahtevajo svoje, ampak zdaj smo spet tukaj. Tudi za otroci. Naša družina je rekla, ena vaja pa generalka, pa gremo na oder in skoraj da tako je bilo, oziroma ene 3 vajce so bile naprej. Vi osebno najraje zaplešete kaj? Gorenjski Štajriš. Polona Kešar prav tako skupaj z bratom Primožem Vebrom vodi tudi skupino Ta Parcajtani, ki so bili najbolj aktivni pred 15 leti. Tokrat so se predstavili z belokranjskimi koli ob spremljavi reteških tamburašev. Prav belokranjski ljudski plesi so bili tej skupini najljubši. Plesni repertoar pa je obsegal tudi gorenjske, dolenjske, prekmurske in štajerske plese. Plesali so doma in v tujini, še posebej z zanosom pri rojakih na Švedskem. Kot je Polona Kešar zapisala v zborniku, je bila to skupina, ki je prenehala delovati na višku na prelomu tisočletja, ko ji je uspelo maksimalno, morda celo prehitro in preveč. Oblikovala pa jo je mladostna zagnanost in sproščenost, predvsem pa plesne, igralske in pevske sposobnosti. Slednje predvsem pri dekletih. 15 let so večglasno prepevale, zadnja leta v pevski zasedbi z imenom Polončice. Kaj je potrebno za en dober splet? Najprej dobra volja, želja, da se dobro zapleše, potem pa seveda kakšne sposobnosti plesne, glasbene, pevske. Jaz imam najprej željo, da uživamo v plesu, ker se mi zdi to bistvo plesa, sploh folklore, tako da to je to, to je prvo.
Ob 40-letnici folklorne dejavnosti v Sori je zaplesala tudi skupina Za požent in Možic s štajerskimi plesi. Skupina, ki se je vse doslej imenovala Mladinska folklorna skupina. Skupina se je prvič predstavila s spletom gorenjskih plesov ob podobni priložnosti pred 10 leti. Nato pa so se naučili še belokranjskih in štajerskih plesov ter folklorno izročilo ponesli Slovencem po Evropi. Štajerskimi plesi so spomine obujali tokrat. Na začetku je bil umetniški vodja skupine Tomaž Gantar, pozneje pa je tudi to funkcijo prevzel njen organizacijski vodja Dominik Predeško. Kolikokrat ste bili danes tukaj na odru in v kakšnih vlogah vse? Danes sem bil samo 2-krat. Bil sem v bistvu kot mentor, pa pomagal sem nekako zbrati te določene skupine. No. Za take priložnostne nastope se sigurno pogleda tudi skozi prste. Ne. Ni tako kot pri kakšni stalno delujoči skupini, ko moraš biti bolj natančen, zahtevaš več od plesalcev, tu pa bolj ljubiteljsko, ne, se zahteva na ta način. Važna je energija na odru. Tako, mislim pa, da je bilo to, plesalci so dali odlično to, jaz sem bil navdušen nad njimi. No. S prekmurskimi plesi so se predstavili še Tamlat, skupina, ki se je oblikovala zadnjih 15 let. Prav ta skupina je pridobila po meri krojena oblačila in čevlje, kot so jih v Sori nosili v času službovanja Frana Seleškega Finžgarja ali kot jim rečejo sedaj kar Finžgarjeve obleke. Skupina, ki je skupaj zrasla tako rekoč od ta malih otrok pa do ta mladih zaomožit in žent, je dosegla uspehe na folklornih srečanjih, območnih, medobmočnih in tudi državnih. In vsako leto priplesala zlate ali vsaj srebrne potrditve. Veliko je nastopala tako doma kot v okolici in gostovala v Avstriji, Italiji in kot zadnja leta 2009 na Švedskem. Priložnostno so harmoniko obogatili s klarinetom, berdo, violino in taboraškim orkestrom. Kot je v zborniku zapisala njihova vodja in mentorica Alenka Perme, so bile vaje kombinacija učenja, druženja, raziskav preteklosti, plesa in petja. Prav iz njihovih vrst je tudi večina članic dekliške vokalne skupine Soške Kresnice. Komentar po današnjem večeru bi bil najbrž kratek. Hvala vsem, ki so prišli, ki so plesali. Je kdo preštel, koliko je folkloristov v Sori? Ne vem, mora biti 140. Kakšen več, kakšen manj. Vedno prihajajo novi, tako da nimamo natančne številke. Koliko od teh plesalcev, ki jih je bilo danes na odru, je šlo skozi vaše roke, skozi vaše ideje, skozi vašo spodbudo? Ne vem, ja, kar 3-4 skupine. Tudi tisti največji določene sem učila. Mentorji hodimo redno na izobraževanja, izobražujemo se s pomočjo Javnega sklada Republike Slovenije, območne izpostave tudi. Poleg tega prebiramo določeno literaturo. Vsak mora imeti, kdor hoče biti vodja skupine, mora imeti narejene izpite in pa seveda tudi majčkan žilce, da to naredi. Kdo iz vaše družine ni vpet v folkloro? Čisto vsi smo vpeti. Trenutno je moja vloga to, da vzgojim res dobre, kvalitetne mentorje. Sama jim rada pomagam pri raznih postavitvah, pri izboru pesmi, pri sami organizaciji določenih reči. Želim jih naučiti, da bojo to, kar zdaj delam jaz, enkrat oni sami delali, da bojo rekli, ja, zdaj pa res znamo, zdaj pa Alenke ne rabimo več. Domov smo jih poznali, do vsega ne požrli.
Kot je v zborniku zapisala Alenkina hči Urška, je že od otroških let, ko je prvič stopila na oder in odplesala slavni Siebenschritt, vedela, da hoče biti vodja folklorne skupine. S poučevanjem je začela pred slabimi 10 leti, tako da ta star otroc oziroma starejša otroška skupina z njo raste in poustvarja že 10. leto. Vanjo se vsako leto vključi od 16 do 24 folklornikov, ki se spoznavajo z ljudskimi plesi, običaji, pesmimi in ljudskim izročilom. Nadaljujejo z uspehi predhodnikov, zlata priznanja pa so dokaz, da poustvarjajo kakovostno in pristno. Tokrat se je njena skupina predstavila s spletom Ta stara. Skozi leta ji je stal ob strani brat Urban, ki je to in tudi druge folklorne skupine zadnjih 15 let spremljal na diatonični harmoniki. Letos se mu je pridružil tudi Tomaž Dobnikar. Že sicer je bila Urška Rožanc na tokratnem programskem listu največkrat napisana, bodi si kot vodja ali avtorica postavitev, pa še zaplesala je. Katere lastnosti ima dober mentor? Mislim, da dober mentor se mora znati povezati z otroci oziroma s plesalci, mora jim znati prisluhniti in biti prijatelj in pa tudi postaviti meje, da oni vejo, dokje lahko grejo, da vejo, da v bistvu konec koncev si še vedno ti njihov vodja, ne pa prijatelj. Kaj je tisto, kar dela en splet dober, po vašem mnenju? Jaz mislim, da je to zgodba, zgodba, ki prikazuje, kaj so včasih počeli, kako so se družili, in mislim, da če to dosežeš, znaš postaviti eno zgodbo na oder, da si zmagal. Kot prvi pa so na tokratni slovesnosti zaplesali Tamal otroc, skupina, ki je bila ustanovljena leta 2003, ko je med mlajšimi otroki začelo tako naraščati zanimanje za folklorno dejavnost, da je bila ena otroška skupina zdaleč premalo. 24 plesalk in plesalcev je v skupini. Najmlajši imajo komaj 4 leta, najstarejši pa 9. Na harmoniki jih spremlja Ana Weber, letos pa so k sodelovanju povabili tudi sekcijo ustnih harmonik. Tokrat so se predstavili s spletom na paši. Za podmladek v mentorskih vrstah se ni bati. Kot sovodja in kot soavtorica postavitve se je pod splet podpisala Ana Barle, ki je v zborniku napisala, da se ljudsko izročilo uspešno prenaša naprej. Pa naj še kdo reče, da prijetno ne gre s koristnim. Že sicer je Ana Barle na tokratni slovesnosti nastopila v večjih vlogah kot mentorica, kot soavtorica postavitev, zaplesala je v skupini, kjer je sama začela pri mladih in še zapela je v dekliški skupini Sorške kresnice. Prišla sem zaradi plesa, pa deloma tudi zaradi družbe in nisem najprej čisto prepričana, a bi šla, a ne bi šla, ampak potem te vsem prepričajo, pa pejdi. In potem, ko padeš noter, uživaš in si del neke celote, neke ekipe in se vsa leta, kar smo preplesali in tudi zdaj, kar še plešemo, se imamo super. Mislim, sem mentorca mlajše otroške folklorne skupine, to je ena naloga. Potem smo mi plesali in potem smo še odpele s Sorškimi kresnicami, se pravi 3 vloge. Kakšna je tista najmlajša folklorna skupina tukaj v Sori? Mislim, da je zelo živa in zelo razigrana, ampak ko je pa treba delati, pa vejo in naredijo tako, kot je treba. Kdo je dober mentor? Dober mentor je tisti, ki zna biti na čas, je hud, se pravi, zna postaviti neke meje in pravila in tisti, ki se zna tudi na čase spustiti na to njihovo razigranost in z njimi ustvarjati. Na tokratni slovesnosti so podelili tudi jubilejne Maroltove značke Javnega sklada za kulturne dejavnosti.
Priznanje v imenu Zveze ljudskih tradicijskih skupin Slovenije pa je soškim folkloristom izročil dr. Bruno Ravnikar, ki je zaslužen za marsikatero njihovo gostovanje v tujini. S tokrat videnim in slišanim je bil zadovoljen. Skupina je pokazala, kaj je v teh 40 letih naredila. Predstavlja se je predvsej sekcij, če bi lahko tako rekli. Ne? Poleg plesnih tudi glasbene, dobre pevke so mi bile zelo všeč. Pevke so zelo dobre, pa ustne harmonike. To so zanimive dejavnosti, ne? Ki popestrujejo eno tako kulturno delo ene skupine, pa tudi cel večeren program, kot smo ga danes videli. No, folklora je danes še vedno zelo cenjena pri nas, pa tudi zunaj, samo z majhno razliko, da pri nas se nekako daje poudarek na izvirni folklori, na izvirnih oblikah, medtem ko se pa zunaj že spoznava, da folklora je pravzaprav odrsko izražanje. Da to ni nek muzej, kjer je treba stare plese v avtentični obliki ohranjati, ampak če je na odru, je to namenjeno občinstvu. In če je namenjeno občinstvu, je treba spoštovati določene odrske zakone in prirediti tako, da bo občinstvu to všeč. In na koncu, ko potegnemo črto pod večer, pa le pridna vas, pa prmen se oglas, saj že 40 let se pleši pri nas. Prejšnji teden smo se poslovili od naše velike prijateljice, vsestranske ljudske umetnice Brigite Juvanove. Vabljeni, da si v teh dneh ogledate portretni film, ki je nastal ob njeni 70-letnici. Hvala, Brigita, za vse lepe skupaj preživete trenutke. Nasvidenje. Thank you.